O družinskem zakoniku komentar dneva Nina Stankovič. Ob vseh populističnih debatah, odkriti homofobiji in preprosti nevednosti, ki spremljajo javno razpravo o novem družinskem zakoniku, želimo v klubu mladih Zares aktivni ponovno poudariti svojo podporo omenjenemu zakonu. Naj poudarim, da družinski zakonik prvič po 33 letih celovito ureja družinsko pravo in ob tem pa pravo prvi plan postavlja otroka, njegovo zaščito in varstvo. Med drugim tako uvaja zagovornika otrokovih pravic, prepoved telesnega kaznovanja, predvideva takojšno intervencijo pristojnih služb v primeru ogroženosti otrok in seveda tudi obvezno medijacijo v sporih, predvideva tudi prenos odločanja s centrov za socialno delo na sodno vejo oblasti. Kljub vsemu temu se na žalost največ prahu dviga ob izenačitvi istospolnih in raznospolnih parov. In prav tu je nov zakonik otroke postavil na prvo mesto, čeprav mnogi trdijo ravno nasprotno. Slovenija otrokom končno daje pravico do različnih staršev in različnih tipov družin, kar pomeni, da otroci niso več diskriminirani na podlagi spolne usmerjenosti svojih staršev. In to iskreno pozdravljamo. Živimo namreč v raznoliki družbi različnih posameznikov, zato posamezni državljani ne smemo in ne moremo odločati o pravicah sodržavljanov na podlagi njihovih drugačnih osebnih okoliščin, saj bi nas prav to vrnilo v preteklost in v drugačne režime, tiste režime, ki jih danes obsojamo. Pri vprašanju posvojitev strani istospolnih parov ne gre za to, ali bi se mi želeli, da imajo istospolni pari družine, ker dejstvo je, da oni jih že imajo. Gre se za to, da bodo ti otroci imeli pravico zaščite in možnosti kot vsi ostali otroci, ter da bosta oba njihova starša imela dolžnosti kot vsi ostali starši. Zato ni govora o pravicah gejev in lezbik do posvojitve, temveč o pravicah otrok, ki bodo po sprejetju zakonika končno v enakopravnem položaju. Menimo, da družbena stigmatizacija prav negativno vpliva na odraščanje otroka, pa vendar poudarjamo, da ta težava izvira iz družbe, ne iz otrok. Želimo si, da otroci iz istospolnih družin, ne glede na sprejetje družinskega zakonika, ne bodo več deležni šikaniranj, kar pa je naloga in odgovornost prav vsakega od nas. Zares aktivni ostajamo realni in odprti. Ne zapiramo se v milni mehurček, kot naši kolegi iz drugega političnega pola, ki se le slepijo, da istospolnih družin ni. Kolegi, odprite oči in se soočite s tem svetom in ugotovili boste, da je lepota prav v različnosti. Ste že pozabili na tisto akcijo, ki ste jo nekoč izvajali tudi vi? Vsi drugačni, vsi enakopravni. Pol jaz nam smel svojemu otroku krofute dati, če je imenal Bogom. Valjda, da ne. Lahko sam ne smel videti. Ta država je teroristična.